zjutraj Charlie prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse tri. Tjaša pa veselo že pometa in pravi, da lep dan se nam obeta. Naj sonce bo nevihta, naj dežuje, naj sneži, lepo je vedno med prijatelji. Pod čarobnim dežnikom sem nam je lepo, pojemo, plišemo in se zabavamo. Pod čarobnim dežnikom čarovnija je, dežnik se vrti, še ti zavrti se. Poglej, zdaj sem pa odprla stran Evropa. To je naša celina. Celina, ja, tako. Stara celina pravijo tudi, ne, da se imenuje. Stara, res? Ja, tukaj je nekaj zelo starih držav z bogato zgodovino. No, ampak jaz mislim, da Miha več ve o tem. Seveda, nekaj morda za kanček pa res vem več. Pa gremo naprej ponoviti, kar smo se že naučili. Na svetu je 7 celin. To že veva. Ja, no pa mi jih naštejta. Ja, Slovenija. Ne, nehaj, Marli, nehaj, poslušaj. Azija, Afrika, Severna Amerika, Južna Amerika, Antarktika, Evropa in Avstralija. Tako je. No, in Evropa je celina. Ljudje, ki živijo v Evropi, se imenujejo Evropejci. Je tako. No, Marli in Tjaša, smo tudi mi Evropejci? Mi smo Slovenci, ampak živimo v Evropi, torej smo Evropejci. Smo Evropejci, tako je. Tako je, res je, no. In meje Evrope so Atlantski ocean, Arktični ocean, Sredozemsko morje in gorovje ter reka Ural. Evropa ima veliko otokov in polotokov. Največja mesta v Evropi so Moskva v Rusiji, Istanbul v Turčiji, Pariz v Franciji, London v Združenem kraljestvu, Madrid v Španiji, Milano v Italiji in Berlin v Nemčiji. 1/4 Evrope pokriva gozd. Večinoma rastejo iglavci, pa tudi mešani gozdovi, kjer rastejo iglavci in listavci. Najbolj pogosti drevesni vrsti sta bukev in hrast. Ti dve drevesni vrsti rasteta tudi v gozdovih pri nas, v Sloveniji. Ampak v gozdovih živi... Kdo še živi v gozdovih? Tvoji? Moji prijatelji, živali, ja. Prijatelji? Ja, res je. Najdaljše reke v Evropi so Volga, Donava, Ural in Dneper. Gorovja v Evropi so Ural, Kavkaz, Karpati, Apenini, Pireneji in Alpe. In Alpe, ki so tudi v Sloveniji. Ne? Ja. V Evropi živi veliko različnih živali. Pa si poglejmo.
Zanimiva živali, kaj ne? Tako veliko živali živi v Evropi. Ja. No, Evropa je zelo gosto naseljena. To pomeni, da na majhni površini živi zelo veliko ljudi. Ljudje v Evropi pa so si zelo različni. Različni narodi govorijo različne jezike, imajo svoje običaje, navade in vero. Evropska unija je skupina 27 držav v Evropi. Države so se združile, da bi njihovi prebivalci živeli bolje, lažje in varneje. Dogovorile so se, da si bodo pomagale in sodelovale. Evropska unija je bila ustanovljena leta 1992. Slovenija se je vanjo vključila leta 2004. Zastava Evropske unije je temno modre barve z 12 zlatimi zvezdami v krogu. Nekatere države, ki so članice Evropske unije, uporabljajo enako denarno valuto, evro. In z evri plačujemo tudi v Sloveniji. Tudi. Ja, zanimivo, kaj ne, kako smo se to lepo zmenili s ostalimi članicami Evropske unije. A tudi medvedi plačujete z evri ali preprodajate med? Z medvedjo valuto. Ja. O, zanimivo, ja. Ja. Jaz sem kar srečen, da živim v Evropi, veš? Ja, smo kar bolj varni in Pa še ta lepa stara mesta imamo, pa gozdove, pa ja, res, ja. medvede. Ja, Pa koliko različnih živali. Ja, saj to. ja Lepo lepa je. Evropa. Lepo. Veliko naravnih. A gremo zdaj poslušati evropsko himno? Ja, Super, gremo. Poznaš kakšno živalsko igrico? o ja, ravno sem ti pripravila eno. Odlično. Spet bodo najine igrače, najine dlani. Okay. In sicer se bo igrala igro miš, mačka, kača. Miš, mačka, to je zveni kar živalsko, ja? Je živalska. Je. Poglej, ko ploskneš sam skupaj, to je miš. Miš. Zdaj pa se obrniva en proti drugemu, se pravi, in če ploskneva z desno roko, en z drugim, skupaj je to mačka. Mačka. Če pa z levo roko, je pa kača. Miš, Miš, mačka, miš,
kača. Lahko greva to najprej. Dobro. 3, 4. Miš, mačka, miš, kača, miš, mačka, miš, kača, miš, mačka, miš, kača, miš. Sem enostavno. Je, ne? Zaenkrat. Ja. Zdaj bova pa naredila tako. Bova pa miš, miš, mačka, mačka, miš, miš, kača, kača. Ta bo šla. Ja. Dajva, spustila. 3, 4. Miš, miš, mačka, mačka, miš, miš, kača, kača. Govori miš, miš, mačka, mačka, miš, miš, kača, kača, miš, miš, mačka, mačka, miš, miš, kača, kača. Pa lahko ni tako težko. Ni. Ja, ampak imava še eno. Se mi je zdelo, da ne bo takole enostavno. To imava pa, se pravi. Miš, mačka, miš, kača, miš, miš, mačka, kača, miš. Ja, Se pravi. si zapomnil. Miš, mačka, miš, kača, miš, miš, mačka, kača, miš, mačka, miš, kača, miš, miš, mačka, kača, miš, mačka. Si videl? Hitro se zapleteš. Ja. Janač, midva bo še tole zdaj trenirala. Nama še kar veliko vaje manjka. Veliko vaje. Vi pa tudi doma otroci, zelo zabavna igra je. Če kdaj nimate igrač s sabo, Imate roke. imate roke. Miš, mačka, miš, kača, miš, miš, mačka, kača, miš, mačka. Miš, mačka, miš, miš, miš. Še. Miš, mačka, miš, kača, miš, miš, mačka, kača, miš, mačka, miš, kača, miš, mačka, kača. V rubriki Zvezde pod čarobnim dežnikom se nam lahko predstavite vi, otroci in mladostniki. Veseli smo vsakega posnetka, ki nam ga pošljete. Pa si poglejmo današnjo zvezdico. Bil je čas, ko izgubila sem svoj jaz. Temni oblaki so zakrili mi obraz. Nisem vedela nekud nekam. Vsako jutro upala zaman. Bil je čas, ko iskala sem izhod. Moja pesem ni poznala not, ko da padla bi z neba na tla. Preganjale so me črne misli zla. Le za kratek čas izgubila iskro sem v očeh. Tavala v noči, ko slišala sem glas, da če kdo zmore, zmorem jaz. Bil je čas, ko bala sem se vsega in vseh. Moj obraz je pozabil, kaj je smeh. Jokala sem na rane, sipala si sol. Vsak večer bala vrniti se domov. Bil je čas, ko želela sem drugam. Med angeli lep je vsak dan, ko da padla bi z neba na tla. Preganjale so me črne misli zla. Le za kratek čas izgubila iskro sem v očeh. Tavala v noči, ko slišala
V rubriki Zvezde pod čarobnim dežnikom se nam lahko predstavite vi, otroci in mladostniki. Veseli smo vsakega posnetka, ki nam ga pošljete. Pa si poglejmo današnjo zvezdico. Dragi otroci, če znate tudi vi plesati, peti, igrati na kak inštrument, lepo risati, se voziti po zadnjem kolesu s kolesom ali kaj posebnega, pošljite nam vaš posnetek na našo Facebook stran ali pa na e-mail, ki je spisan tukaj spodaj. In z veseljem vas bomo predstavili v naši oddaji. Hello. Okay, hello. Tell me, where do you live? Kje živim? V Sloveniji. Okay, in Slovenia. And where is Slovenia? Aha, Slovenija je pa v Evropi. Yes, Slovenia is in Europe. Europe is a continent with many different countries. Aha, Evropa je Continent, celina. yes, with many different countries. Ja, z veliko različnimi državami. Some are smaller, some bigger. We have richer and poorer countries. Aha, imamo manjše, večje, bogatejše, revnejše Yes, države. it is a very diverse continent. Diverse? Yeah, there are many different things, different languages, different cultures. Zelo raznolika. Yes, very diverse. Diverse. So as I said, there are different languages, cultures. Aha, ja, seveda. V Evropi, čeprav smo vsi v Evropi, vse te države govorimo različne jezike in imamo različno kulturo. Yes, and also nature and natural phenomena are very, very diverse and different. Aha, tudi se pravi, narava je različna. Yes, you can find hot sandy beaches. Ja, lahko najdeš zelo vroče, polne mivke obale. Yes, Ja. beaches. Then you can find high mountains covered in snow. In zelo visoke gore pokrite s snegom. O, to pa res, ja. Tam obala, vroče sonce žge, na drugi strani pa visoke mountains gore pokrite s snegom. Yes. Then forests, meadows, lakes, rivers. Ja, res je veliko tega. Yes. Se pravi, gozdovi, reke, jezera. Yes. Ja, Yes, every piece of Europe is quite unique, but I wouldn't trade any part of Europe for Slovenia. I like it here. ja. Tudi jaz imam rada Slovenijo, ampak je pa veliko različnih delčkov, ki so zelo lepi v Evropi. Ampak, saj veš, tam, kjer živimo, tam je vedno najlepše. Home sweet home, right? Ja, dom. Okay, so what is Europe? Europe is a Europe is a continent. continent, se pravi celina. Yes, it is very diverse. Diverse, zelo raznolika. There are a lot of different countries there. Aha, veliko različnih držav je v Evropi, Yes, different languages različni jeziki and different cultures. in različne kulture. Yeah, that's what Europe is. Wow. Si bomo kar šli pogledat vsako leto kakšno državo in bomo še malo od bliže spoznali tole Evropo. Sounds like a good plan. Very good.
V prejšnjih ustvarjalnicah smo že izdelali šopke za mamico, ampak tokrat pa bo malce drugačen. In kaj potrebujemo? Škarje, barvni papir, svinčnik, lepilo, če imate kakšne bleščice in svoje prstke, ki bodo ustvarjali. Najprej bomo naredili travico oziroma naš travnik. Vzamemo A4, to je ta navadna velikost papirja, zelen papir, ki ga takole po dolgem prepognemo. Ja. In sedaj tukaj, tukaj vidite, da se odpira, tukaj se pa ne odpira. In tukaj, kjer se ne odpira, nastrižemo tako travico, tako približno malo več kot polovico. Nastrižemo take trakove, ki bodo predstavljeni naš travnik. Še nekaj sem se spomnila, da bo ta naš travnik bolje držal, pa potrebujemo še rolico od WC papirja. Evo ga, sem ga našla. Sem našla tole rolico od WC papirja. In najprej bomo namazali dobro, samo lahko skoraj celega namažemo z lepilom, malo več kot polovico, prav? Lahko pa tudi v bistvu celega. Kar okrog in okrog dobro namažemo z lepilom. Tale travnik prilepimo na rolico papirja. In seveda, ker je tega več, dajmo še namazati. Še tukaj. Še tukaj, kjer ni striženo, dobro namažemo z lepilom. Pa kar tukaj takole. In zarolamo. Super. Če kaj štrli takole, vzamemo lepilo in zalepimo in ne bo več štrlilo. Sedaj pa tele naše travice takole malce privihamo navzdol. To bo super, ker bo stalo dobro. In sedaj se lotimo risanja rožic. Jaz sem si vzela en trši papir, na katerega bom narisala eno rožico. Upam, da mi rata lepa. Tako, moja pa imela 5 cvetkov. Jo izstrižemo. In ker želim, da so vse moje rožice približno enako velike, bo to moj vzorček, ki ga potem položim na papir, obrišem z barvico in izstrižem veliko barvnih cvetlic.
koliko pisanih cvetlic. Da bodo pa še lepše, sem se pa nekaj dobrega spomnila. In sicer tukaj imam še eno lepilo in bom takole malo več ga dala na sredino. Takole. Bom poskusila, kateri bolje prime. Malo več takole. In še enega. Namažemo na sredino. Pa še da vidim, kako bo tale prijel na par cvetk. V svoji omari pa sem našla bleščice in tele bom sedaj posula takole. Kar po sredini. Vse bo od bleščic, ampak bo pa lepo. Tako. Kar malo različnih barv posula. Tako, bleščice sem posula, zdaj pa da vidim, kaj se bo zgodilo, ko stresem preveč bleščic stran. Pa koš, wow, lepo se je prijelo. Stresemo odvečne bleščice z naših rožic dol. Malo bomo bleščeči, ampak nič ne de, saj to je lepo. Jaz imam tudi zelo rada bleščice. Takole malo jih dala na en kupček. Sedaj nas pa čaka še, da polepimo tole travico z rožico. Vzameš rožico, namažeš spodaj dobro namažemo in prilepimo na listek. In še ostale. Wow,
Kako čudovit bleščeč šopek je nastal. Mamice ga bodo zelo vesele, zato hitro vzemite lepilo, papir in pričnite izdelovati svoj šopek. Kaj imaš to pripravljeno? Naredila bova telefon. Telefon. Telefon s pomočjo dveh lončkov za Aha. pitje, vrvice in nekaj papirnih spong. Takole, vzameš lonček, Ja, narediš luknjico, bolje, da je majhna. majhna, dobro. Skozi napelješ vrvico, da jo ujemi. Kot šivanko. Aha, tako. Ujemi jo tukaj, pa Ja, ujemam. potegni Jamam. ven. Evo. Zdaj pa zaveži to okrog sponke. Zakaj? Zato, da ne bo Aha, vse zdrsela. ven. Tako. Dobro, In jaz bom naredil enako. dobro. Če ne gre v luknjo, pa malo poližemo. Jo. A ne? Kot šivanko, kot nit. Tako, Ja, na hitro malo takole. zašijemo. Vežemo na en ali dva vozla. Kako si hiter in spreten. Ja, saj sem profesor. Ja, in sedaj imava zelo dolgo vrvico. Ja, Poglej, kako je dolga. aha, Zdaj jo bova pa napela, ker če želiva izdelati telefon, mora biti vrvica napeta. napeta, Torej, dobro. daj si ti to zdaj na uho. Tako, Ja, ne ti kar pusti, ti jo pusti noter. aha, dobro. Boš ti napel. Slišim malo nekaj, slišim res? Zdaj pa prihaja zvok. Dobro, ne smem se dotikati s prstom vrvice. Te pa še ti meni nekaj povej. Kako zabavno. Čakaj, močno napnem. Potegnil si. Bova pa drugič, ampak a ti si mene slišala? Slišala sem te, na začetku ne, potem si pa Ja, po ker mojem si dobro. imela prst si tudi držala zraven vrvice in potem zvok ni mogel potovati. Dobro, wow. Ja, dajva se to še naprej igrati, vi si pa tudi izdelajte domači telefonček. In se pogovarjajte iz enega konca sobe na drugega. Lahko šepetate, da starši ne bodo vseh skrivnosti slišali. Pridi, imava nov izziv. Wow, to pa, kaj pa so to neke žogice, lončki? Žogice, lončki, veš, da se s tem vedno da dobro igrati, a ne? Tukaj v lončkih so žogice za namizni tenis. Modri lončki pa so za lovljenje. Jaz ti jih bom podajal in ti jih boš lovila. Ja, potem pa bova videla, koliko jih v eni minuti ujameš ti in koliko potem jaz. Dobro. Ok? Ja. No, pa začnimo. 3. Zdaj tukaj nimava dosti prostora, jih boš bolj... Ja, takole, ja. Dobro. Lahko pa, če imajo pa otroci doma v dnevni sobi ali v otroški ali pa zunaj dovolj prostora, pa lahko mečejo tudi v daljavo. Super. Midva pa bova metala bolj v višino. Super. 3, pripravljena? Ja, se. 4. Zdaj. A je ta veljala? Recimo. Pa te se še odbijajo. Aha. Ne. Ja, tole si pa kar z roko pomagala, ta ni veljala. Imaš prav. Poglej, kako se odbijajo. Odbijajo se. Veš kaj, predlagam, da ko ti pade noter, da jo pokriješ z roko. Da pokrijem, bravo. Dobro. Ni. Ta je šla mimo. Aha.
Zdaj si se pa navadila, Zdaj ne? sem se navadila. Ujela. Čakaj, Kar bom zamenjaj zamenjala, lonček. Ja, tale ni bil. Ni mi uspelo. Ho, Dobro si se spomnil, ja? pa tudi tebi gre odlično. Stop. Ta pa ne velja več. Ja. Dajva prešteti, No, ta ni. prešteva. Ja, dajva jih prešteti. Op. Da vidiva, koliko sem jih ujela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Dobro. Aha, sedaj si pa na vrsti ti. Tako, Upam, zagotovo da te jih bom imela dovolj, premagal. ker so nama še nekatere ušle. Tukaj je še ena oranžna, pa še ena oranžna, Tako. še ena bela. Zdaj se pa kar zamenjajva, bo lažje, prav? Prav. Bom jaz dala start, ker boš ti lovil. Čakaj, samo tukaj. Samo play pritisneš in vse Dobro. dela. No pa začniva na 3, 4, zdaj. Nisem, čakaj. Moraš nastaviti, koliko časa traja. 1 minuto, zdaj pa 3, 4. 3, 4, zdaj. Zdaj, zdaj pa bo. Bravo. Poglej ga. Zakaj pa tebi ne skačejo? Ker jaz skočim, ko pade noter. Poglej, skočim. Kaj? Ja, Ti imaš pa... Kako si se to naučil? ker mislil sem si. Mislil si? Hop, poglej ga, vsako je še ujel do zdaj. Mali, bravo. Saj ne boš imel dovolj kozarčkov, ti bom potem jaz enega dala. Hop, izvoli. Hopa. Tale ne velja. Ampak poglej, samo eno si izgubil do sedaj. 2. Aha, Bravo! Ja, pa saj jih nimam več. ja, to pa čakaj imaš. Hop, bravo! Ja, to pomeni, da sem zmagal še pred koncem. Seveda si. Poglej, v 48 sekundah si ujel vse žogice. Preštevaj. 2 sta Dobro, odpadli. zdaj sta padli. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aha. 10, 11, 12, 13, 14. Ja, bravo! Super, Wow. Ika. A ste videli, kako se lahko naučite različne strategije lovljenja? Mali, saj veš, da če gumijev ne smemo uporabljati v šoli in Ja. nikjer. Takole. To so mi se pa tu že učimo. povedali. Ste videli, Opravičujem. otroci, kaj se lahko zgodi, če imate čigumi? Še bolj nevarno bi bilo, če bi ga vdihnil. Res Sapnik, ja. bom jaz kar čigumi odnesel v Ti smeti, odnesi. ti se pa poslovi od otrok. Ja. Poskusite še vi doma, jaz bom pa zdaj še enkrat rekla Marliju, če se igrava, ker mi je zelo zabavno. Pravljica o 3 prašičkih. Nekoč je živela stara svinja, ki je imela 3 prašičke. Bila je zelo revna, le težko jih je preživljala, zato jih je nekega dne poklicala k sebi in jim rekla: Ljubi prašički, dovolj ste veliki, pojdite po svetu in si postavite svoj dom. Glejte, da bo varen in trden, kajti mlademu prašičku se lahko pripeti marsikaj. Ne bojte se dela, poslušajte pamet, pa vam bo vse prav dobro šlo. Tako so prašički odšli po svetu, vsak svojo srečo iskat. Prvi je šel in srečal moža, ki je nosil slamo. Lepo te prosim, dobri mož, daj mi to slamo, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož jo je dal prašičku in prašiček si je res postavil hišico iz slame. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, takrat pa je na vrata potrkal volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O, ne bom. Mi v vsaki ščetinici tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud. Od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3, je rekel in res. Od jeze je pihnil in hiško odpihnil
in pojedel prašička. Drugi prašiček je šel in srečal moža, ki je nosil šibje. Lepo te prosim, dobri mož, daj mi to šibje, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož ga je dal in prašiček si je res postavil hišico iz šibja. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, takrat pa je na vrata potrkal. Kdo drug kot volk? Prašiček, prašiček, let hitro odpri. O, ne bom, mi v vsaki ščetinici tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil zopet hud. Od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3, je rekel in res. Od jeze je pihnil in hiško odpihnil in spet pojedel prašička. Tretji prašiček je hodil in srečal moža, ki je vozil opeko. Lepo te prosim, dobri mož, daj mi to opeko, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož je bil prijazen in jo je dal prašičku in prašiček si je res sezidal hišo iz opeke. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, a že pred vrati zopet stal volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O, ne bom, mi v vsaki ščetinici tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. In volk je pihnil, a te hiške iz opeke ni mogel odpihniti. Zato je tretji prašiček preživel. Zjutraj Charlie prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse 3. Tjaša pa veselo že pometa in pravi, da lep dan se nam